Skratka, smo v rokerski družbi, kaj praviš, hrošči potem so propadali ali kako? A? Tina, ti imaš tudi kakšne rokerske izkušnje, poješ v rock bandu? Ja, jaz imam rock band. Povej, povej. Kaj ne povej? Ja, oglašuj rock band. Kje vas lahko vidimo, kdo ste? Imamo vsem špilo, ne? Tam v naših koncih. Ime vam je pa? Keep Back. Keep Back, super. Poslušamo Keep Back. Ampak tukaj smo danes za Žetom. Ravno kar je nastopil na polfinalu oddaje Slovenija ima talent. Kako je bilo Moonlight Shadow? Pa fajn. Meni se zdi, da je zelo fajn. Glede na to, kako smo imeli tehnični težav po vsega do zdaj, ne? Na vajah, pa tako da kaj pa je bilo? Šlo zelo v redu. Možda, enkrat je štrom crkne, enkrat je bil nekaj tako čuden zvok, pa tako da, ampak smo zrihtali. To je ta darkerska energija. No ja, no, ta ni sicer darkerska nekaj bila danes glede na to. Ne mislim to včer, da vajah pa to. Par melodičen metal, ne? Ampak, drugač pa kar fajn zadovoljen. Do prve brisače ali kako že? Ja. Do prve brisače bi si ti mogel. Namreč tega naši bravci da vejo, ob koncu nastopa si skočil z odra in ti je bečkan spodrsel, kar pa ni bilo v kadru, kar je super, ne? Ja, rahlo sem zbog kitaro zaradi tega, nisem jih najbolj srečen, ampak ok. Ukaš, ukaš. Damn. Se sem presetal. Ja. Karto za Metal Camp že imaš? Imam. Super. Prva vrsta, levo ali kako? Ne, ne, to ni po vrstah, to je odvisno od tega, kako ti rata prijeti, pa v kakšno stanje ti rata prijeti gor na do prve vrste, ne, zdaj pa... Aha. Vidve že imata karto za Battle Camp? Ja, dejansko. Res, ok? Ja. Super. Ja, itak, ne. Metal, tak, zelo živahna subkultura, v bistvu v Sloveniji sem nekako stran od medijev. Imaš kakšno idejo, zakaj? Kar... Ja, ne vem, zakaj, ampak jaz... Najlepši bilo v bistvu, da bi bili tudi metalci nekak, da bi se metalcem dvignil ta nivo zaradi tega, ker ne vem, recimo v metalu me večina ljudi zelo take predstave, da so v bistvu sam kar delajo, da se derejo pa krulje in to in da dejansko sploh nima pomo muske, ampak dejansko to ni res, ne, v bistvu. Jaz bi lahko rekel, da so najbolj mirni ljudje. Najbolj mirni ja, ljudje, skolirani. Zaljubljeni, kako se reče. Romantični. Kaj pa ti veš, kaj se še nisi poljubljala? Ne, sej lahko sem se zlagala. Nazaj kaj Žetu. Kako ločeš emota od metalca? Kako ločeš emota od metalca? Ja, mislim, to je pač eno tako vprašanje, ki nekoga, ki ne spremlja scene, ima težave. Ne? Ja, prvo kot prvo, emoti so veliko bolj pesimistični kot metalci. Ne? Teda prvo in po obnašanju in po vsem, drugače pa ne vem, tudi po videzu se vidi, ne. Recimo metalca demota, recimo če povzamemo običnega metalca, se pravi dolgi blond lase, kakšna metalska majca, ene hlače in to, recimo bulari, ne, pa recimo kakšnega emota bi lahko temu rekla, ne, pač, ne vem, recimo mene ima dosti ljudi za emota zaradi tega stila, ampak jaz sem pač svoj stil, jaz sem, nisem ne emo, ne vem kaj, pač, nekako pooblačam se po temu, pač, kakor je moj imič. Ko ravno govoriš o svojemu stilu, delaš kaj svoje muzike? Seveda, ja, sem komponist, napisal sem že zelo veliko v bistvu svojih pesmi, tako kompoziram vse v bistvu, pa tudi od metala do roka, trance, v bistvu vse, kar je res, pač zame muzika, jaz ne gledam na muziko kot sam na metal in samo to, ampak gledam pač na muziko, kakor pač zelo dobra melodija in pač to je zame pomembno, da ima res tista energija vse. Kakšni so bili kje odzivi v tvojih metalskih krogih po prvem nastopu? Po prvem nastopu? Ja, recimo, ne vem, zelo veliko ljudi mi je rekel, da je zelo dober, kakšni so rekli pač, kakšni so imeli čist negativno kritiko v men, recimo, da sem pozer, da sem to, da sem uno, ampak pač meni v bistvu za te kritike, kritika kot kritika, kritika ti nič ne more, ne smeš se pustiti obremenjevati z njo, zaradi tega, ker pač kritika je v bistvu konc koncu zmeri nekaj pozitivnega in od kritike bi mogel človek vedno boljši raditi. Že kaj veš, kje te bomo lahko na kakšnem odru videli? Na odru? Mogoče za enega pa ne bi reči tako povedal, ampak drugač pa zdaj bomo začeli z našim bandom, ki je v bistvu nov, Power Metal, imenuje se The Last Flame in bomo v naslednjih pač mestih probali kakšne malo bolj resne projekte, da, kakšne avtorska dela in podobno in začeti špilati po raznih špilih. Anže, najlepša hvala za prvi intervju v reviji Stop, pa upam, da se kmalo spet srečamo. Ok, hvala.